Tukaj sem zdaj v moje pisarni, ki je na nek način tudi moj drugi dom. Kajti zadnje tedne, ko je ta situacija s koronavirusom nastala, sem praktično nekaj časa tukaj, nekaj časa doma. In to sta edini dve lokaciji, poleg gozda oziroma narave, kjer se sprostim in najdem nekaj miru in energije. In zdaj, ko sem tukaj, razmišljam veliko o tem, kako smo mi, podjetniki, v situaciji, ki je boleča, na nek način izzivalna, hkrati pa lahko neverjetna priložnost. Priložnost, da se lahko premaknemo naprej. Priložnost, da lahko dosežemo nek preboj ali pa priložnost, da lahko s skupnimi močmi dobimo ideje, s katerimi pivotiramo oziroma spremenimo naš posel, ga prilagodimo, ga optimiziramo in tako dejansko naredimo en korak naprej. Jaz dostkrat rečem, da smo podjetniki neke vrste gladiatorji. Zakaj gladiatorji? Zato, ker gladiator je bil nekdo, ki se je šel boriti in boril se je z drugimi vojaki, boril se je z divjimi živalmi in ni vedel, ali bo prišel na koncu živ, ali bo prišel, ali ne bo prišel živen. In danes se to dogaja podjetje. Mi vemo, da bo veliko število podjetij, ki ne bodo preživela te situacije, da bo veliko število podjetij, ki bo utrpela res hude rane, ki moče bo te rane celila ta podjetja veliko, veliko časa. Kako so lahko gladiatorji preživeli v preteklosti, je tako, da so bili dosti hitri, da so imeli mišice, da so bili fokusirani, da so dejansko opazovali situacijo okrog sebe in reagirali v tistem trenutku, v pravem času in na tak način tudi rešili svoje življenje. In jaz verjamem, da nas isto čaka danes v podjetništvu. Da podjetniki, ki smo gladiatorji, ki se dnevno praktično borimo za svoje življenje, potrebujemo zdaj jasen fokus, potrebujemo zdaj biti hitri, fleksibilni in potrebujemo seveda dosti močne mišice, da lahko preživimo. In zaradi tega je prišla do mene ideja, da ustanovim klub, s katerim bi rad pomagal podjetnikom, bi rad pomagal ljudem, ki so podobni meni. Kajti jaz verjamem, da najboljša podjetja danes na svetu, podjetja, ki najhitreje rastejo, imajo okolje, imajo skupino, ki se ji reče mastermind skupina, s katero dobivajo ali spodbude, ali prave ideje, ali prave načine za se hitro spremeniti, prilagoditi, da hitro naredijo nek preboj v svoji glavi, v svojem razmišljanju in tukaj vidim neko res velikansko priložnost. Zato je ta klub 10-krat rast, ki nastaja in vas vabi, da postanete ustanovni člani tega kluba in seveda zato dobite res posebne finančne ugodnosti, s katerimi se lahko nam pridružite. Klub, ki bo naslovil izzive tega časa. Mi se bomo srečevali v živo enkrat mesečno, vendar vsak teden boste pa vi dobivali nove vsebine. Enkrat bomo govorili tedensko o poslovnih temah. Teme so lahko zaposlovanje, odpuščanje, teme so lahko povečanje prodaje, povečanje dobička, zmanjšanje stroškov, teme so lahko, kako se hitro prilagoditi, teme so lahko odvisne od tega, kaj so vaše želje, kaj bi vi radi spremenili. Zapomnite si nekaj, da to bo neke vrste praktičen MBA študij. Nekaj, kar vam bo dalo takojšen uvid in takojšen znanje z področja poslovanja. Potem bo naslednji teden namenjen mindsetu. Mi vemo, da je podjetnik ozko grlo rasti svoja podjetja. Če se podjetnik ne stalno nadgrajuje, raste, izboljšuje, podjetje ne raste. In mi vemo, da ko podjetnik spremeni svoj mindset, bo celotno podjetje drugače funkcioniralo. Potem bomo v enem tednu modelirali uspešne podjetnike, uspešne športnike, ljudi, ki so naredili nemogoče. In to bo naša naloga, da bomo praktično vzeli um nekoga in ga bom jaz z vsemi temi tehnikami, ki jih poznavam,
neurolingvistično programiranje, coachinga, modeliranje odličnosti in tako dalje, razdelili na take izseke in te izseke posredovali vsem tistim, ki bi radi se učili iz praktičnih primerov, iz izkušenj, iz nečesa, kar že obstaja. In potem en teden seveda bo namenjen našemu druženju, da se bomo v živo videli preko raznih orodij, da vas bomo med sabo povezali, da si boste med sabo lahko pomagali. Namen skupine je, da boste vi na koncu finančno, poslovno in tudi privatno bolj uspešni, da se premaknete naprej, da dobite podporo in pomoč, ki jo v tem času podjetniki potrebujemo. To je naš čas. Zapomnite si nekaj, da bodo danes podjetja, ki so lahko bila neverjetno uspešna, utrpela izgube in škode, ki so lahko nepopravljive. In naša naloga je, da ustrajamo, da se borimo. Mi vemo nekaj, da tisti, ki ste podjetniki, niste podjetniki zaradi denarja. Niste podjetniki zato, ker je nekdo rekel, da morate biti podjetniki, da ste k temu poklicali nek način, da večina ljudi ima v svojem DNK-ju oziroma DNK-ju zapisano željo po temu, da ustvarja, da naredi nekaj lepega, čarobnega, da zapusti nekaj lepega, dobrega, čarobnega na tem planetu. In vemo to, da lahko najdemo pri nas osebno in znotraj naših podjetij veliko, veliko, veliko rezerve. Torej, če bi radi bili ustanovni člani tega združenja podjetnikov, ki bi radi več prometa, več prodaje, več dobička in tudi več zadovoljstva svojih strank, boljše poslovanje, zadovoljstvo svojih sodelavcev, ekipe, zadovoljstvo na splošno okolje, v katerem živimo, vas vabim, da se pridružite. Zapomnite si nekaj, da lahko boste en teden, dva tedna, tri tedne dobivali znanja, ki jih že poznate. In kar nekaj, četrti teden, peti teden, bo prišel en aha trenutek, kjer boste lahko desetkratno, stokratno povrnili to investicijo časa, denarja v ta naš klub. Zdaj, komu je to namenjen? Ta klub je namenjen vsem tistim, ki ste podjetniki že nekaj časa in vidite rezervo. Vidite rezervo v svojem poslu, vidite rezervo v tem, kako funkcionirate, bi se radi izobrazili, zrasli naprej, dobili nova znanja, nove praktične izkušnje in vas zanima praksa, kaj praktično ljudje danes počnejo, da so dobri, da so uspešni, kako se prilagajajo na krizo, kaj počnejo konkretnega, praktičnega, da so njihovi procesi bolj optimizirani, da so avtomatizirani. Veliko govora bo prav na temo avtomatizacije. Veliko govora bo o temu, kako delati prioritete, a tistih 20% stvari, ki jih vi počnete zdaj, res prinaša 80% dodane vrednosti ali ne. Veliko govora bo o temu, kako dobiti najboljšo ekipo. Mi danes vemo nekaj. Če vi vzamete ekipo Barcelone in jo greste voditi na tekmo proti Mariboru, Olimpiji, Mevseno, Rudarju, Kopru, sami izberte, mislite, da bi zmagali ali ne? Absolutno, da bi zmagali, tudi če nimate pojma o nogometu. Zakaj? Zato, ker dobra ekipa prinaša dobre rezultate. Kako pomembno je dobro ekipo in kako boste lahko to ekipo privlačili v vaš posel, v vašo okolico. In seveda, kako izboljšati komunikacijo vašo, kako izboljšati vašo prepričljivost, kako izboljšati dobičkonosnost. To so teme, ki jih moramo nenehno obdelovati, to so teme, ki se nikoli ne zaključijo. In moja garancija je ta, pridružite se, postanite ustanovni člani tega neverjetnega združenja gladiatorjev, ljudi, ki bi radi več, ljudi, ki bi radi lepše prihodnost zase, za svoje družine, za družine svojih zaposlenih, za družine okolice, kajti podjetniki danes imamo neverjetno odgovornost, da skrbimo za naše sodelce, za naše ekipe, za ljudi,
oni imajo svoje družine in hkrati pomislite na to, mi skrbimo tudi za našo okolico. Znači, mi dobro funkcioniramo, funkcionira dobro naša okolica. Jaz vas vabim, da se mi pridružite. Jaz vas vabim, da naredite nekaj zase, za svoje um, za svoje podjetje in za to, da boste kot gladiatorji šli lahko nazaj v areno in pokazali ljudem, kdo ste v resnici. Da niste samo nekdo, ki pride, začne in odneha, temveč ste nekdo, ki je pripravljen, da vse, kar je potrebno, za to, da zmaga, za to, da uspe. In če ste pripravljeni narediti vse, kar je potrebno, da uspete, da se premaknete naprej, če vas veseli to početi še naprej in če bi radi iti na naslednji, če bi radi širiti na naslednji nivo, potem se prijavite, pridružite se mi. Za tiste, ki me ne poznajate, moje ime je Aleksander Šinigoj. In jaz sem podjetnik vse življenje. Ne samo, da vodim različna podjetja, podjetja, ki se ukvarjajo z informacijskimi tehnologijami, podjetja, ki se ukvarjajo z osebnostno rastjo in tako naprej, temveč sem podjetnik po duši in verjamem v potencial vas. Verjamem v potencial vseh tistih ljudi, ki bi se radi izboljšali, ki bi radi naredili nek preboj, nek klik, nek premik, ki bi radi dejansko več. Zato vas vabim, da pridete v to mojo družino gladiatorjev, to mojo družino podjetnikov, to mojo družino ustanovnih članov, ki bodo čez mesec, dva, pol leta, eno leto povedali, koliko velikanskih prebojev so naredili s pomočjo skupine podobno mislečih ljudi. To ni navadno združenje. To je združenje ljudi, ki bi radi več, ki bi radi pustili nek vpliv, nek učinek in se premaknili naprej. In nekega dne, zapomnite si to, bodo ljudje prišli do vas in vas modelirali in vas vprašali, kako vam je to uspelo. In boste rekli, imel sem odlično skupino podobno mislečih ljudi, imel sem mastermind skupino, ki mi je pomagala, da se danes boljši počutim. Če bi radi dobili praktičen MBA, če bi radi dobili praktična znanja, če bi radi se povezali s podobno mislečimi ljudmi, če bi radi bili del moje mastermind družine, družine gladiatorjev, podjetnikov, ljudi, ki verjamejo, se prijavite se in pridružite, bodite z mano, kliknite na link spodaj, dobite več informacij in se prijavite. Hvala lepa, začnemo v kratkem, zato pohitite.